Ste velik ljubitelj znanstvene fantastike, pa tudi ljubitelj robotov. Zdaj smo na razstavi teh vaših robotov v Vetenim. Kako ste se sploh odločili, da se bodo začeli s tem ukvarjati? Ja, malo je bil izziv narediti nekaj, kar bi naj mogoče svoje življenje neko podnazarjalo, pa tehnični izziv, da nekaj se samo razmišlja pravzaprav, ampak to je še daleč od tistega, kar je v znanstveni fantastiki. Kaj je bilo pa vaše prvo delo, ki ste ga naredili? Prvi je bil ta mali robotek, ki se je razvijal iz golega TTL vezja, pa nazadnje je končal z mikroprocesorom, pa še dodatnimi senzori, pa takimi stvari. Začel Koliko časa popolnoma, vam je pa? Popolnoma primitivno, kak bi to hodilo. Gledal kuže, kako se sprehajal, kak bi hodil in nazadnje... Potem prenesli to na mašino. Tako. Kako dolgo je pa trajalo, da ste to naredili? Ja, ta je že star, menda enih 7-8 let, obliko je pa spreminjal že malo morje različnih odnog, spreminjal pa tak naprej. Tega sem precej dolgo delal, mogoče kakšen mesec dni, največji problem tak z programom, ne? Ker moraš pač igrati se, gledati, kaj dela, kaj bi, ne. Za samim programiranjem so prvo povezani na računalnik? Ja, tu ima del, kjer se programira preko programatorja na računalnik, je pa program je napisan v basic programskem jeziku. Se pravi, ste konstruktor in programer v enem. Tako. Modelar, konstruktor tudi. Največji problem pri tem je bil, kako bo stav ravnotežje loviti in tako naprej. Ima mogoče kakšne senzore vgrajene? Ima, tu zgore so polomljeni, na eni razstavi so bili senzori isti kot ta, ki gleda, kam bo šel. Ostali so še samo ti senzori, ki spodaj tu občutijo spodaj oviro. Manjkajo pa zgore, ker so polomli. Po vašem mnenju, kako daleč smo, da bi doživeli dejansko te robote, ki jih vidimo na televiziji, recimo Terminatorja, ali pa v drugih filmih? To pa reši, bolj pametno vprašati nekoga, ki je bliže temu. Jaz se ne matram s tem, kaj bi lahko se naredilo. Jaz delam to iz hobija, iz veselja. Hvala Bogu, da se tudi finančno iznese, saj ni to neka draga stvar, ampak tudi poceni ni. Kje pa dobite vse pripomočke? Pač bil sem stari radiomater, pa je to radiomaterska iznajdljivost. Najdi, kjer se da. Nekaj je tu stare stvari, nekaj je novega in tako naprej. Material se našel en tako plastiko, ki se lepo obdeluje z skalpelom, tako da pa malo iznajdljivosti. Prej ste mi eno lepo misel dali, ko ste rekli, da imamo doma robote, pa nekako ne dohajamo to misel, da so mogoče roboti tudi naši pralni stroji. Tako, doma imamo, pravzaprav jih drugače jemljamo. Čim nekdo reče robot, tako je to smatramo nekega androida, nekega podobnega nama, ne, ki hodi na dveh nogah, pa razmišlja po svoje, pa tak naprej. Robot je programiran, robot dela tisto, kaj mi želimo. In to pa imamo od pralnega stroja, vse mogoče, ne, strojev takih.